novem letu se nam je pa zgodila še ena stvar. V letu 2022. Kako vam ne rečem, srečnega pa zdravega, še naprej v letu 2024. Da se pa odločimo, kaj je 24 ali 22? 22, jaz sem ženska, imam vedno prav. Ok. Lej, prisem. Pokaži se. Lejte, kakje bojne rane ima. Mali, ko krempla uporabi, ne naš cik. Samo tudi mali nisem jaz, ampak tudi le. Tam je zadnji. Naše leto je, novo leto se začelo malo bolj slabo. Poglejte. Tudi fante, ki celi krostavi okol ustik, ne? Pa vete zakaj? Ker je dobo bolezen ono, kak se že reče? Apne, dobo po ustah. In bubalo ga je, ko hudič, zdaj se že zdravi, cele uste nazaj se že zdravijo. Po novem letu se nam je pa zgodila še ena stvar. Bolj žalostno. Zdaj smo že malo k sebi prišli, ker je minilo 2-3 dni od tega prazni akvari. Ribica nam je poginila. Nimamo pojma, kaj se je zgodilo, pač ribica na sedem dan ni bila več živa. Voda je bila normalna, konstantna temperatura, tako ko je mogla biti. Hranili smo jo vsaki dan. Akvar je bil spucan, normalen. Pač ni, ne vem, kaj bi naj bilo narobe. Ribica v glavnem ni več plavala, mrčkala je, bila je trda, zvita v koti. Po vsej verjetnosti je dobila neko bolezen. Ne vem, kak je to možno, ampak očitno. Smo rekli, da gremo zale mi lepo v trgovinico. Liam je še zale v vrteci. Ja, tak Lukas? Ti si edini frajer, še ko si še doma, jel? Ja. Si frajer? Ja. Super. Zdaj pa še gremo po Liama, Liam je v vrteci, gremo po njega, pa po nove ribice. Sem pa objavil, sem vas vprašal na mojem Instagrami, Christian Grill, followaj. Sem vprašal vas, kaj bi naj bilo narobe, zakaj je umrla. Kar volko mi je napisalo, verjetno je bila osamljena. Bomo pa videli, bomo šli zdaj v akvaristiko, pa bomo še malo poprašali tam. Še prej pa, ko gremo po Liama, se sma se pa šla testirat. Zdaj pa, drum roll, ka sma pozitivno negativna. Pa sigurno boste zdaj vprašali, zakaj se videla testirata, zakaj se njena enostavno data cepit. Enostavno ne rabima biti cepljena. Službo imam tak YouTube, delam od doma. Če že pa gremo kam, te pa skočimo malo se požgečkat po nosek in je to. Je pa res, da nimamo mi čisto nič proti nobenemu cepljenu, proti nobenemu necepljenomu. Mi smo tisti neutralni, pač, na, se damo cepit, ker pač se na rabimo. Pa zbloki, ki se boji igel. Kaj pa tisto gledate? Da eni pravijo, jo, cepljeni pravijo necepljenim, da morajo to pa to narediti, pa necepljeni pravijo cepljenim, da za kaj to delate. To so samo enih par tistih peščica, enih takih malo čudnih ljudi, ko to delajo, ona medija pa tako ali tako mora objavljati, da se to o tem piše, tak da. No hate, make love. Kdo je brizjo? Kdo je brizjo? Spider-Man Liam. Kak si se imel v šoli? Vredi, super. Je bilo fajn, si kaj jokal? Ne. Yes, to. Veš, kam pa gremo zdaj? Ne, veš, kaj ti mami povedala? Ne, nisem še nič povedala. Presenečenje. Po nove ribice gremo. Le, kaj lepih ribic je tu. Liam, kjero si jo še zbral? In smo doma! Ob štirih je že tema zunaj. Tak da kaj bomo pa zdaj naredili, kaj smo kupili? Da vam pokažem, kaj smo kupili. Isto ribico, samo kada tota je modra. Lete jo, kak bomo pa dali ime, še pa ne vemo, nismo še zmislili. Pa dodatno smo kupili še nekaj rastlinic, tak da bo več. Smo pa vprašali, kaj bi bil vzrok smrti one naše prejšnje ribice. In sni pokazal sliko, vse kaj je rekla, verjetno je bilo preveč apnenca notri. In posodeč po komentarah, kaj ste vi meni pisali na Instagrami, smo imeli preveč apnenca. Zaradi školjk, morskih školjk. Kar enih parvah se je napisalo, Kiki, morske školjke imaš ti notri, tisto vsebuje veliko apnenca, samo nisem zastopil za kaj veliko apnenca, kaj to je škodljivo ribam ali ni škodljivo ribam. Ja, in zdaj mi je tista vse razložila, kak pa kaj, in verjetno smo mi bili krivi, ker smo pač dali morske školjke notri, ki jih ne bi smeli. Bomo pa zdaj bolj pazljivi, bomo rihtali z ribico, ko z našo očko. Malo smo odlili vode, sčistili smo jo, dodali še malo več totih rastlinic, olepšali. Zdaj pa vse, kaj še naredimo, je priklopimo vse skup, pustimo malo laufa, da se vse prefiltrira, pa je ribica na vrsti. Lejte, kak je lepi. Vete, kak mu je ime?
alfa, zato ker je samec, pa napadalen ko hudič, še mene htel grizneti. Skok na drugi dan. Danes je pa Liam doma, ker je vikend, ne? Da. Nisi šel vrteca? Ne. Superca. Ti je fajn, ko si doma po dolgem cajti spet? Po enem celem tedni. In kaj zelo smo mogla iti delat? Liam me je zbudil, povlekel vni spojse, v shrambi je najdo čokolado in je rekel, a ti, danes pa lahko čokolado jema. Pridi z menaj čokolado, papa, del? Ja, posem se celo ude padlo. A ja, razsipal je, ja. Ko smo odprl, je vse dol padlo na pot, pa smo pa pobrala, pa je sem prinesel. Tako da smo pa rekla, te bomo pa jedla tu čokolado. Tako da zgodaj zjutraj zlijamo, jema čokolado. Ni zdravo, ampak lahko si pa enkrat na toko cajta privošiš, jel? Čokolado. Imaš čokolado? Zdaj pa povabaš. Tak na koščke, njam. Ludeki, za Božička nismo dobenega vloga gor dali, ker pa smo rekli, da si bomo malo frajo vzeli, malo za družino. Smo pa nekaj malega posneli, kak sta Liam pa Lukas dobila darila. Vsi ste me spraševali v sporočilah, ki je tisti video, zakaj nismo dala tistega videa gor. Vsi bi radi videli, kak sta dobila Liam pa Lukas za Božička. Evo, zalja vam zavrtim posnetke za nazaj, kak se je za Božička dogajalo. Tako je step right, 3, 2, 1. Ho, ho, ho! Božiček je prišel hitro, gremo gledat, kaj je prinesel. Darila, ki piše? Ki piše Liam? To je mene. Ki piše Liam? To piše gor Lukas. To je kaj? Gremo pogledat. Darila je nastavo. To je pa Liam, dvakrat Liam. Mami, prežgi lučko. Vi jaz sta naročila vsak eno darilo, mama je pa prinesel toliko daril. Hitro, odpirajte. Hitro, odpri, mami, daj odpri. Ti si tudi nekaj dobo, ne? Ja, bomo odprla, a si meni, da bomo odprla. Kaj je Liam dobo? Avtoka. Modri avto je dobo. Kaj je not? Kaj je not? Je pištola. Avtoka si ti tudi dobo, ne? Liam, pokaži. Kaj si dobo? Lukas je pa naročil modri avto, ne? Liam, lejte. Lukas, modri avto si dobo. Točno to, kaj si naročil, Božičeko. Liam. Pa dva sta dobila, točno to, kaj sta si želela. Pa še dodatno male avteke. Kaj si ti, Anor? Bravo, Lukas, ti ga kar vozi. Tak, ja, to. Avtek je zato, da se ga razbije, da se vozi z njim, ne? Pa obvezno ne smemo pozabiti izžrebat še enega nagrajenca za nagradno igro, za Kiki darilo iz prejšnjega leta. Zdaj že lahko rečem, da prejšnjo leto. Zmagovalec je... Miha Podlesnik, čestitke. Miha Podlesnik, se slišimo na Kiki Family e-mailo, kar napiši, tvoje podatke odostavi, da vemo kam poslati darilo. Kje ste pa tako vsi pridno sodelovali v nagradnih igrah, imamo še pa zadnjo nagradno igro za vas. Kaj pa morate tokrat narediti, pa je? Pojdi na kikifamily.shop in preštej vse artikle, kaj imamo mi na naši spletni strani in napiši številko spodaj v komentar. Naslednji teden imaš možnost, da si žreban prav ti, ko zale to gledaš. Lajkaj, preštej artikle in napiši v komentar. Hvala, da ste gledali današnji vlog. Ludeki, fajn se mejte, Sanja pravi. Veliko se smejte. Točno tak, uživajte, veliko sreče v leto 2022 in vidimo se kar kmalo, do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Tako vedno, uživajte. Čau. Čau.